Ko krvne obtožbe postanejo splošno sprejeto mnenje, je čas, da se nehamo spraševati, zakaj se antisemitizem širi. Po mnenju priljubljenih podcasterjev in celo velikega dela ameriškega političnega establishmenta so Izrael in Judi odgovorni za to, da so ZDA vpletene v vojno in za genocid. Te laži niso več le del glavnega toka, ampak postajajo nesporni motivi popularne kulture. Kljub temu je velik del judovskega sveta še vedno prepričan, da bo antisemitizem, ki se je okrepil po 7. oktobru, izginil, če bodo le uspeli prepričati vse, naj se razumejo med seboj. Danes v oddaji Think Twice podrobno raziskujemo vire naraščajočega sovraštva do Judov in se sprašujemo, zakaj toliko ljudi, ki trdijo, da želijo nekaj storiti glede tega, ter organizacije, ki so zadolžene za zaščito Judov, pri tem ne uspevajo. Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Think Twice. Ker se antisemitizem širi tako na levici kot na desnici, je čas, da Judje nehajo poskušati razlagati sovražnikom Judov, zakaj se motijo. Uveljavljanje predsodkov proti Judom na levici je postalo nekaj običajnega pod krinko kritike Izraela ali nasprotovanja cionizmu. Izobraževalni sistem od osnovnih in srednjih šol do fakultet in univerz so v veliki meri prevzeli progresivci, ki so pomagali širiti toksične levičarske teorije o rasah, ki Jude in Izraelce označujejo za bele zatiralce. Njihov vpliv na popularno kulturo je prav tako močan. Medtem pa anticionistični Judi iz svojih položajev v osrednjih liberalnih medijih, ki so normalizirali porast antisemitizma po 7. oktobru, napadajo zmedeno judovsko skupnost. Hkrati pa glasna manjšina na skrajni desnici širi prav tako gnusne obtožbe, laži in teorije zarote, usmerjene v demonizacijo. Ne samo Izrael in njegov predsednik vlade, ampak vse, ki podpirajo judovsko državo, ne glede na to, ali so Judi ali kristjani. Kljub temu je odziv večine organizirane judovske skupnosti večinoma zmeden, njihova prizadevanja za zajezitev teh trendov pa so neučinkovita, če ne celo kontraproduktivna. Kako naj se torej Judi in njihovi zavezniki odzovejo na to krizo? Kako lahko znova pridobijo vpliv v akademskem svetu in nadzor nad šolami? In kako je mogoče v teh okoliščinah ponovno vzpostaviti kakršenkoli medstrankarski konsenz proti antisemitizmu in v podporo Izraelu? Ena izmed oseb, ki poskuša to situacijo obrniti na bolje, je Niha Lecht, vodilna judovska izobraževalka, in veseli smo, da je danes z nami. Niha Lecht se je rodila v nekdanji Sovjetski zvezi in se leta 1989 svojo družino preselila v Združene države Amerike. Je učenjakinja in izobraževalka, specializirana za judovsko zgodovino, rusko književnost in sodobni antisemitizem. Doktorirala je na UCLA, kjer se je osredotočila na sovjetsko zatiranje spomina na holokaust in judovsko identiteto. Je soustanoviteljica pobude Stop Anti-Zionism Initiative in vodi podcast Don't Know Much About. Obširno je pisala o anticionizmu v JNS, Jewish Journal, Tablet Magazine, The Wall Street Journal in New York Post. Niha Lecht, dobrodošli v Think Twice. Najlepša hvala, zelo sem vesela in počaščena, da se vam lahko danes pridružim. Hvala, da ste si vzeli čas in se nam danes pridružili. Začeti želim z vprašanjem, kaj menite, da je najpomembnejša stvar, ki je večina judovskega sveta ne razume glede porasta antisemitizma po 7. oktobru? Ali je preveč izmed nas, še posebej tistih v vodilnih judovskih organizacijah, recimo temu tako, še vedno ujetih v določen način razmišljanja, ki sovraštvo do Judov vidijo kot nekaj, kar je mogoče premagati z boljšim delom na področju odnosov v skupnosti ali več medverskega dialoga, namesto da bi se spopadli z idejami, ki stojijo za gibanji tako na levici kot na desnici, ki demonizirajo Jude? Prav, odlično vprašanje. Naj se nekoliko vrnem nazaj in povem, da to ni, čeprav je porast anticionizma po 7. oktobru res ogromen, to ni zgodba 7 ali 8 oktobra. V svojih raziskavah, v svojem pisanju sem preučevala širjenje antisemitizma, ki se je res začelo leta 2000–2001 in se je pojavilo v obliki anticionizma.
In razlog, da to postavljam na začetek, 2000 so bili ti trije svetovni dogodki, konferenca v Durbanu, 11. september in druga intifada. In res so predstavljali popolno priložnost, katalizator, da se na Zahod prenese ideologija, ki so jo v resnici oblikovali in ustvarili Sovjeti. In žal je bila judovska skupnost zelo slabo pripravljena, zelo slabo opremljena, da bi razumela, kaj je anticionizem. Do danes ni nobene judovske organizacije, nobene večje tradicionalne organizacije, ki bi vodila celovito kampanjo proti anticionizmu. Anticionizem je danes najbolj smrtonosna oblika sovraštva do Judov. In veste, v mojem lastnem raziskovanju, kot vedno poudarjam, ko gledam nazaj, kako so judovske organizacije odgovarjale na anticionizem, je pogosto najboljši možni scenarij, da rečejo kaj takega kot: anticionizem lahko prestopi mejo v antisemitizem, kadar demonizira Izrael. Ampak to pravzaprav pove, kaj anticionizem je. To je projekt demonizacije. To je natanko to, kar je anticionizem. Torej, naša judovska skupnost, naše tradicionalne organizacije, to ni zgodba 7. oktobra. V resnici zadnji 20 leti, če ne še več, niso bili pripravljeni. Niso bili pripravljeni ukrepati in so, kot ste rekli, obtičali v referenčnem okviru, ki jih ne pripravi na soočanje s to ideološko grožnjo. To je ideološki prevzem naših institucij. Hvala, ker ste spremljali Think Twice. Ne glede na to, ali nas poslušate na katerikoli podcastni platformi ali nas gledate v živo na Facebooku, X ali na JNS YouTube kanalu, prosimo, da všečkate in ali se naročite na JNS, kliknete na zvonček za obvestila in nam daste dobre ocene. Poleg Think Twice obstaja tudi podcast Jonathan Tobin Daily, kjer z vami delim še več novic in analiz o najpomembnejših vprašanjih, s katerimi se danes soočamo. Dnevno oddajo lahko najdete pod Jonathan Tobin Daily na kanalu JNS, kjerkoli poslušate svoje podcaste. In zdaj, nazaj k današnjemu programu. Da, to je odlično vprašanje. Ali je napaka, da toliko časa posvečamo razpravam z anticionisti in tistimi, ki napadajo Izrael? Mislim, veliko ljudi skrbi, kako jih ovreči. Hkrati pa jih zanima tudi razpravljanje z njimi. Ali je to nekaj, kar bi morali početi, tudi če je pomembno popraviti napačne navedbe? Glejte, glede tega sem razdvojen. Verjamem, da je resnica vedno zelo pomembna in da bi si morali kot človeštvo vedno prizadevati za resnico in razkrivanje laži. Ampak ena stvar, ki jo razumem glede anticionizma in njegovega preučevanja, je ta, da ker je nastal v propagandni državi, ne gre za napačne informacije, ampak za dezinformacije, kaj ne? Torej ne moreš popraviti anticionistične obrekovalne laži. Naj vam dam primer iz prejšnje dobe, sovraštva do Judov, krvno obrekovanje. Za vaše poslušalce zelo na hitro, krvno obrekovanje je ideja, da Judje v bistvu uporabljajo krščansko kri za peko mace in da so krvoločni. Ni razloga, da bi razpravljali o obtožbi krvnega obrekovanja, ker gre za zarotniško idejo. To je v bistvu res, torej o tem ni ničesar za razpravljati. Nimamo zgodovinske distance, kot jo imamo do srednjeveške dobe krvnega obrekovanja, da bi lahko rekli, v redu, to je krvavo obrekovanje. Tega podatka sploh ne bom popravljala, ali pa ga bom obravnavala kot dezinformacijo. To razumemo kot popolno dezinformacijo. Enako je treba uporabiti za proticionistične obtožbe in obrekovanja. Delujejo zelo podobno kot obtožba o krvavi obrekovanju, kot obtožba bogomora in v veliki meri delujejo enako. Zakaj so obrekovanja tako uspešna? Zato, ker so nekako ukoreninjena v zrnu resnice, nato pa izkrivljena. Če na primer vzamete obtožbo bogomora, je Juda res izdal Kristusa. Tako lahko potem to pripišeš celotnemu judovskemu narodu, kaj ne? Zato je na primer obtožba genocida, današnja obtožba genocida, tako težko ovrgljiva in zelo odporna na razkrinkanje. Je zato, ker, poglejte, če pogledate nedavno vojno med Izraelom in Hamasom, je v Gazi umrlo veliko več ljudi. Zato lahko to obtožbo uporabite. In veste, delam v šolah in izobraževanju in pogosto vprašam učence, kaj je genocid. Ljudje mislijo, da gre za množične umore ljudi. Tako lahko s tem zlahka prideš skozi. Torej, ne, ni razloga, da bi razpravljali s temi antisionisti.
Hkrati pa, kot sem rekla, imam dva pogleda na to. Resnično verjamem, da je resnica zelo pomembna in da se temu ne smemo odpovedati, veš, tej ideji, da si moramo prizadevati, govoriti resnico. Ampak hkrati moraš razumeti, da te obrekovanja ne reagirajo na popravke, ne odzivajo se na popravke na podlagi dejstev. Na kaj se bodo odzvali? Na meje. Rečeš, tako kot bi rekel pri krvnem obrekovanju, poimenuješ to in postaviš mejo. Ja, to je zanimiv način gledanja na to. Mislim, da je skušnjava, da bi se lotili razkrinkavanja, naprimer laži o genocidu, skoraj neustavljiva za večino ljudi v judovskem svetu, ki jim je mar za Izrael. In vendar je to nekako, veste, slepa ulica. Ne boste prepričali takih, kot sta recimo Dave Smith ali Hasan Powell, da Hasan Pikachu, veste, da se motijo. To je zato, ker njihovo stališče ni utemeljeno na razumu ali dejstvih. In vendar, veste, in zagotovo je to reakcija mnogih naših bralcev, poslušalcev in gledalcev na JNS, kot da moramo na to odgovoriti. Veste, dejte nam argumente, da se lahko odzovemo. In torej, veste, kje smo, kako se znajdemo. Veste, kako torej pristopiti k reševanju te težave? No, povem vam tole. Dreyfus je na sojenje prišel poln dejstev in dokazov. Na sojenje je prišel z vsemi dejstvi na svoji strani. In imel je vse dokaze, vendar je bil izid sojenja vnaprej določen. Bil je montiran proces. Vemo, da so dejstva na naši strani. To delo opravljam že vsaj 2 desetletji, odkar sem bila sama še dodiplomska in podiplomska študentka. In v bistvu sem pripovedovala našo zgodbo, kaj ne? Poskušala sem to ovreči, ker sem mislila, da so ljudje napačno obveščeni. Napačno so obveščeni. In ugotovila sem, da žal to preprosto ne deluje. To je propagandna vojna. Pri propagandni vojni ni učinkovito, če rečeš: dovolite, da vas popeljem skozi zgodovino judovskega naroda. Dovolite, da vam povem, da smo resnično avtohtoni. Dovolite, da vam povem, da v resnici nismo belci. Dovolite, da vam povem definicijo genocida. Ta izraz je nastal po 2. svetovni vojni zaradi političnih namenov. Ljudje, to je tudi dokaz res težkega položaja, v katerem smo. Ljudje imajo zelo kratek razpon pozornosti. Ljudje nimajo časa, ljudje nočejo poslušati, smo v dobi sloganov. Spet, imam 2 pogleda na to. Resnico bi morali ohraniti, to je zelo pomembno. Naprimer, delo Nataše Hasdorf zelo spoštujem. Ona opravlja delo, veste, prinaša resnico. Resnico o Judeji in Samariji, resnico o mednarodnem pravu in uporabi mednarodnega prava. Njeno delo je zelo pomembno, vendar pa je za tiste, ki se trenutno borijo v tej vojni, kot sem jaz, kot mnogi študenti, judovski študenti na univerzitetnih kampusih, ko sedimo tam za mizo, na kateri piše "tako izgleda cionist", je vsa pozornost usmerjena na nas. Nenehno, vedno to pravim, nenehno obračamo žepe navzven in dokazujemo, da ima Izrael pravico do obstoja. Tudi s tem bi morali nehati, kaj ne? S to idejo, da moramo nenehno govoriti o legitimnosti Izraela. Zakaj? Zakaj? Torej, na tvoje vprašanje, spet, vedno pravim, da sem razdvojena med 2 miselnostma. Zelo pomembno je ohraniti resnico. Zelo pomembno je dokumentirati in imeti zapise. Ampak moraš razumeti, da gre tukaj za vojno narativov. In to je vojna narativov, to je propaganda. In morda to vem, zato ker prihajam iz nekdanje Sovjetske zveze. Moji starši so doživeli sovjetski anticionizem. Razumeli so, takoj so zaznali to. Veš, moja mama pravi, da Američani, ker živijo v svobodni družbi, niso razvili občutka za nezaupanje. So zelo ranljivi. Medtem ko je sovjetski državljan vsako jutro prejel pravdo. Naučili so se veščine branja med vrsticami. To je pravzaprav grobo in kritično razmišljanje. Tako je, popolnoma prav. In mislim, da ne. Zanimivo je, da noben ruski judovski sovjet ni nasedel tem obrekovanjem in lažem. Preprosto niso. Točno so razumeli, ker so živeli v propagandni državi. Tukaj je zelo drugače.
Ljudje, še posebej mladi Judi, so tako ranljivi za te pripovedi. Obstaja nekakšen dvojen pristop. Prvič, mladino je treba izobraziti, absolutno, dati jim resnico, dejstva. Ampak morate razumeti, da ste v dejanski vojni, na fronti javnega mnenja. Če tam stojite in pravite, da ima Izrael pravico do obstoja, ste v obrambnem položaju. Nikoli ne usmerjate pozornosti nanje, ves čas ste osredotočeni nase. Obširno ste pisali o prizadevanjih, da bi anticionizem obravnavali kot nekaj ločenega od antisemitizma, čeprav to očitno ni res. Zakaj je tako težko za mnoge v judovski skupnosti, kaj šele v medijih in akademskih krogih, razumeti, da sta to dve plati istega kovanca? Če Judom odrekate pravice, ki jih ne odrekate nikomur drugemu, kar je bistvo anticionizma, je to očitno diskriminacija. Zakaj je to tako, veste, meni se zdi zelo preprosto in tako poskušam to tudi razložiti. Zakaj je to tako težko sprejeti? Mislim, da je to res težko sprejeti, ker imajo ameriški Judi samo en model za razumevanje sovraštva do Judov in to je holokaust. Veš, mislim, da Joel Kellner temu pravi vzorec velikosti 1. Napisal je esej v reviji Source z naslovom American Anti-Zionism in opredelil nekaj, kar je poimenoval problem vzorca velikosti 1. To pomeni, da ameriški Judi antisemitizem nasplošno dojemajo skozi prizmo holokausta. In ko pogledaš na holokaust, gre za izključevanje, gre za iskanje grešnega kozla, gre za rasno manjvrednost, gre za idejo, da Judi nadzorujejo svet. Svastični simboli so slabi, Heil Hitler je slab, zelo dobro so pripravljeni to obsoditi. Ampak vidite, anticionizem nima iste oblike, vemo, da je to mutirajoči virus. Robert Wistrich je to rekel, veliki zgodovinar antisemitizma, tudi veliki rabin Jonathan Sacks je govoril o tem, kako je to sovraštvo zelo zapleteno sovraštvo. Ima sposobnost mutiranja. Veš, razvila sem nekaj, kar je znano kot okvir 3 obdobij, ki je tole. Razloži to. Ja, torej, sovraštvo do Judov lahko v osnovi razumemo kot 3 različna obdobja. Antijudaizem, antisemitizem in anticionizem. Vsa ta obdobja so del projekta demonizacije. In to je, kako demoniziraš nek narod. Ni tako, da bi se Judje spreminjali, spreminja se to, kar družba šteje za moralno, saj se moralni standardi nenehno razvijajo. In nenehno nas postavljajo, nas prikazujejo kot kršitelje morale. Tako je bil v obdobju protijudaizma Jud prikazan kot zlobnež, antikrist, ker je bilo krščanstvo tisto, kar je prevladovalo kot moralna norma. V obdobju antisemitizma po razsvetljenstvu je svet doživel moralni premik. Moralnost, vem, da se nam to zdaj sliši zelo čudno, je bila razumljena skozi rasno znanost in razvrščanje ljudi glede na rasne značilnosti je veljalo za napredno. Tako se je Jud ponovno znašel v vlogi zlobneža, tokrat kot tisti, ki krši čistost rase. Potrebna je bila ogromna katastrofa, holokaust, da je prišlo do neke vrste moralne preusmeritve. In po holokaustu se je pojavila nova morala, uveljavitev človekovih pravic. Kako kršiš človekove pravice? Z genocidom, apartheidskim režimom, kolonializmom. In prav tam se danes znajde Jud v povezavi z Izraelom. In razlog, da imajo mnogi težave to izpostaviti, je v tem, da jih interpretativna prizma razumevanja antisemitizma nekako zadržuje. Ker razumejo le en primer, to je drugo obdobje. Antisemitizem. Rekli bodo, v redu, če je Jud upodobljen z velikim nosom, če je Jud upodobljen kot škodljivec ali pajek, vemo, da je to antisemitizem. Ne vedo, kaj naj storijo, ko je Izrael upodobljen kot demon. Kaj je današnji demon? Nadvlada belčev, rasizem, nacizem, fašizem, apartheid. Naša naloga kot Judov je, da razumemo, da moramo spremeniti način razmišljanja o sovraštvu do Judov. Opravil si pomembno delo pri preučevanju sovjetskega izvora idej, jezika in taktik sodobne antisemitske kampanje, ki poteka v akademskem svetu in drugod. Ali nam lahko razložiš, kako je sovjetska dediščina antisemitizma in anticionizma skoraj 40 po padcu Berlinskega zidu ne le preživela, ampak celo uspeva? In veš, danes je to še bolj splošno sprejeto, kot je bilo v 70. letih, ko so Sovjeti na OZN vodili kampanjo Cionizem je rasizem.
Veš, to je zanimivo vprašanje. Trenutno delam na članku, ki poskuša natančno preučiti to, kar si me pravkar vprašala. Torej, kaj se je zgodilo, ko je bilo to v bistvu izvoženo na Zahod? Ena stvar, s katero sem želela začeti, je ta, da ko se je Sovjetska zveza zrušila, so se z njo zrušile tudi fantomske noge anticionizma. Kaj nam to pove? To nam pove, da je bilo uporabljeno samo zato, ker je bilo koristno. In mislim, da Izabela Toborovski to zelo dobro poudari. Zakaj so Sovjeti vložili toliko časa, virov in energije v anticionizem? Ker jim je to koristilo. Ker jim je to koristilo. Bila je to preusmeritev. To je bil način, kako so se borili proti Američanom in Zahodu med hladno vojno. In ko jim to ni več koristilo, tega preprosto niso več potrebovali. In, na primer, tik pred državnim udarom je Gorbačov začel poskušati vzpostaviti zbližanje z Izraelom, kar nam pove, da so celo proti koncu Sovjetske zveze poskušali vzpostaviti boljše odnose z Izraelom, ker jim to že ni več koristilo. Na Zahodu pa ni bilo tako. In zanimivo je, da v svojem trenutnem raziskovanju preučujem, kaj je povprečen sovjetski državljan mislil o anticionizmu, tako Judje kot ne Judje. In zanimivo je, da se to vrača k temu, kar je rekla moja mama. Povprečen sovjetski državljan je vse, kar je prihajalo od države, razumel kot ideološko brozgo, če hočete, in o tem ni preveč razmišljal. Ne bi videli sovjetskega državljana, ki bi tekel za Judom in vzklikal "Svobodna Palestina". Tega v Sovjetski zvezi ni bilo, tega niso imeli, ni postalo plemenita stvar, medtem ko je na Zahodu. Tukaj je nekaj drugače. Na Zahodu, ko je to prišlo sem, ni šlo le za propagando, ampak je postalo resnično prepričanje. Trdim, da je to na Zahodu dejansko bolj nevarno, kot je bilo kdajkoli v Sovjetski zvezi, ker je sovjetski državljan razumel, kaj je propaganda. Seveda so bili v Sovjetski zvezi antisemiti, seveda je bil moj oče pretepen. Mojega brata so v Sovjetski zvezi imenovali Žid, oprostite za izraz. To je bilo običajno. V Sovjetski zvezi je bil znan tako imenovani ulični antisemitizem. Ampak noben sovjetski državljan ne bi tam stal in kričal: Izrael je cionistična, fašistična država. To je vse prihajalo iz državne propagande. Tukaj na Zahodu imate ljudi, ki so pripravljeni ljudje, ki so volni. To je plemenit namen. Zdaj je to postalo umetno ustvarjeno prepričanje. V Sovjetski zvezi nikoli ni bilo tako. In zakaj? Zakaj je tako? Kaj se dogaja v Ameriki? In mislim, da gre res za popolno časovno sovpadanje. Tako preprosto je. Mislim, da je, ko je anticionizem prišel v Združene države, prišel v 60. in 70. letih prejšnjega stoletja. In če pomislite na 60. in 70. leta v Združenih državah Amerike, je to čas gibanja za državljanske pravice, protivojnega gibanja. In pogosto uporabljam analogijo ostrostrelca. Veste, ostrostrelec zelo dobro nameri pogled na tarčo. Toda tisto, kar je zunaj tarče, ni tako izostreno. Tako so se Američani začeli uriti, da bi iskali rasizem, da bi iskali krivico. In anticionizem je preprosto prišel v to vidno polje in se znašel naravnost v tej tarči. Zato danes ljudje mislijo, da je anticionizem antirasizem, ker se je pojavil prav v tistem trenutku. V obliki, veste, morali smo se ga lotiti v progresivnem projektu. Absolutno. Cela vrsta toksičnih teorij, veste, kritična rasna teorija, intersekcionalnost, naseljenski kolonializem, veste, ki so postale ortodoksija. Skozi celoten izobraževalni sistem, ne samo na fakultetah, ampak tudi od vrtca do konca srednje šole, je ta vpliv prisoten. To je v resnici produkt. Američani o tem pogosto razpravljajo, veste, v povsem drugačnem kontekstu. Ampak antisionizem, antisemitizem, ker so Judi označeni kot beli zatiravci, ali pa so Judi in Izraelci označeni kot beli zatiravci, to je vgrajeno v celoten način razmišljanja, ne? Povedala bom tudi, da so bili, če se vrnemo k Sovjetski zvezi, res slabi pri vodenju lastne države, a so bili res mojstri pri ustvarjanju narativov in propagande. Ampak ena stvar, ki so jo zelo dobro razumeli, je, da je institucija visokega šolstva, akademija, zelo pomembna institucija, če jo lahko prevzameš, ker tam poteka ustvarjanje znanja.
Tako, na primer, če se spet vrnem k delu Izabel Toborovski, govori o področju, o psevdoznanstvenem področju, ki so ga ustvarili imenovanem sionologija. Ustvarili so celotno področje študija v akademskem svetu. Zdaj so na Zahodu univerze ti centri za ustvarjanje znanja in jih je ta antisionizem resnično prevzel. In na mnoge načine delujejo podobno kot nekakšen totalitarni režim. Živimo v tem svobodnem zahodnem svetu, vendar na univerzi obstaja ta ortodoksnost. Obstaja to, da ne smeš imeti drugačnega mnenja, ne smeš se ne strinjati. Obstaja kultura izključevanja, kaj ne? To je zelo čuden pojav. In antisionizem v tem resnično raste in se razvija. Torej je to še en delček sestavljanke za razumevanje, kako je to postalo tako učinkovito. To je natančno prevzelo misli mladih na univerzah in zdaj seveda tudi v osnovnih in srednjih šolah. Ja. Več kot zadnjih 50 let so Judje namenjali ogromna sredstva ohranjanju spomina na holokaust in izobraževanju o njem. Kljub temu sovraštvo do Judov ni le preživelo v domnevno razsvetljenem in izobraženem Zahodu, ampak je uspevalo kot še nikoli v živi spomin. Torej je vprašanje, kaj smo naredili narobe pri počastitvi holokausta, da se zdi, kot da ni veliko pripomoglo k ustavitvi antisemitizma, ki je v jedru holokausta. No, mislim, o tem sem napisala članek. Resnično verjamem, da je način, kako smo učili o holokaustu, napačen. Univerzalizirali smo ga. In razumem na nek način, razumem ta vzgib, ker si Judinja želi biti sprejeta. Judinja si želi, da bi zunanji svet nekako sprejel to pripoved. Tako rečejo. V redu, zgodba o holokaustu je zgodba o nestrpnosti, fanatizmu in sovraštvu. To so univerzalne kategorije. Ampak to v resnici ni zgodba o holokaustu. In zgodba o holokaustu se ne začne leta 1933 z vzponom Hitlerja. Veste, ko gledam izobraževanje o holokaustu in kako se šole tega lotevajo, sama, ko sem odraščala, sploh nisem vedela, da je pred holokaustom v Evropi obstajala cela zgodovina antisemitizma, kaj ne? Da je to sploh lahko obstajalo. To se je zgodilo prav v Evropi zaradi plodnih tal. Tisočletje sovraštva do Judov. Druga težava je, da nevarnost univerzalizacije holokausta je v tem, da smo zdaj prišli do točke, ko Ana Frank postane simbol. Ona nosi, ne vem, če ste to že večkrat videli, ljudje dajo kefijo na Ano Frank, zato imamo izkrivljanje holokausta, inverzijo holokausta. Mi smo ga na mnoge načine ustvarili z univerzalizacijo, ko smo rekli, tukaj lahko uporabite to pripoved o holokaustu lahko uporabite za kogarkoli, ampak je ne morete. Je posebna in mi smo poseben narod. Obstaja odpor do tega, to je prva stvar. Drug problem, ki ga opažam v izobraževalnem prostoru, je, da smo učili, da je moč slaba, da bi moral biti svet razdeljen med močne in nemočne, zatiralce in zatirane. Nacisti so bili močni, Judje so bili nemočni. Prav to drži, vendar so bili tudi močni tisti, ki so končali nacizem. Zato moramo znova prepoznati tudi vrlino moči. V moči je vrlina. In Izrael je primer močne države, ki je hkrati tudi etična država. Ja, mislim, da to popolnoma drži in nagnjenost k univerzalizaciji je, in mislim, da je bila deloma tudi pohvalna nagnjenost. Kako se lahko iz tega naučimo, da bi popravili vse krivice? Ampak strah, kot mi ga je en učenjak nekoč opisal, da bi bil holokaust osamljen v zgodovini. In da ne bi mogel vplivati na karkoli drugega, je pripeljalo do te situacije. Kjer se je to obrnilo proti Judom, kar je klasičen motiv antisemitizma, da se Jude obtožuje tistega, kar so jim hoteli storiti antisemiti. Ja, in dodala bom še eno stvar, o kateri razmišljam skupaj z vami zdaj in o kateri sem tudi sama razmišljala. In sicer, kako predstavljamo zgodbo o holokaustu naši mladini? Pogosto pripeljamo preživele in prosim, razumite, imam globoko spoštovanje in mislim, da so zelo pomembni. Moj dedek je preživel holokaust.
Ampak če pogledate potek, pripovedni lok, ki je običajno predstavljen učencem, je to nekako takole. Rodil sem se tega in tega leta, potem pa sem se znašel v getu. In cela moja družina, to se je zgodilo celi moji družini. V redu, ampak kaj pri tem manjka? In ko se pogovarjam s svojimi učenci in svojim sinom, ki je pravkar imel program o holokaustu v svoji šoli, vprašam: ampak kako se je gospod ta in ta znašel v Babi Jaru? Ali kako so se znašli v Sobiboru? To je tista ključna stvar, ki manjka. Taktike demonizacije. Ker to je točno to, danes smo v ciklu demonizacije v anticionistični dobi. Ampak način, kako učimo o holokaustu, nekako spregledamo najpomembnejši del holokausta. Torej, v redu, pride na oblast leta 1933, sistematično pobijanje Judov se začne leta 1941. Kaj se je dogajalo teh 8 let? To je tisto, kar resnično manjka. Globoko razumevanje, kako ljudje demonizirajo drugo skupino ljudi. In posebej, kako demonizirajo Jude. Tudi pri poučevanju o holokaustu nam to manjka. Pogosto jim pripovedujemo te zgodbe, ker so polne čustev in seveda delujejo. In ne moreš preživelemu holokausta reči: prosim, reci to in to. Zanje ne moreš napisati scenarija. Seveda. Toda tukaj morajo resnično stopiti v ospredje izobraževalci in opraviti svoje pomembno delo, da učencem pomagajo razumeti demonizacijo. Ker v mojem okviru 3 obdobij, ne glede na to, ali gre za antijudaizem, antisemitizem ali anticionizem, vse 3 povezuje to, da je sovraštvo do Judov v resnici projekt demonizacije. In v bistvu vzameš karkoli, kar je moralno, in rečeš, da Jud krši to moralo. To je resnično bistvo. In obrekovanja, vsako obdobje ima svoja specifična obrekovanja, ki se uporabljajo za demonizacijo Judov. Ta obrekovanja so v resnici način, kako se izvaja demonizacija. Ja, to odpira pomembno vprašanje, na katerega ni enostavnega odgovora. Kako se sploh lotimo celotnega vprašanja izobraževanja o holokaustu? Ker smo očitno spodleteli, veste, kot skupnost. Mislim, da smo v veliki meri spodleteli zaradi univerzalizacije tega. Veste, nočete nameniti manj pozornosti in sredstev obeleževanju holokausta. Ampak, veste, če to delamo narobe, kako spremenimo smer, da bomo to delali prav? Še posebej po 7. oktobru, ko, veste, če je toliko pozornosti, toliko tega, kar nejudovski svet ve o tem. To, kar nežidovski svet ve o Judih, je tako osredotočeno na holokaust, da je zato nepripravljen razumeti povezavo med sovraštvom do Judov v preteklosti in sovraštvom do Judov v sedanjosti. Ja, to je zelo pomembno vprašanje. Pred približno letom dni sem sodelovala na panelu o razstavi Ane Frank tukaj v New Yorku v Centru za judovsko zgodovino. In ena od udeleženk panela je bila zelo navdušena in je rekla: veste, dnevnik Ane Frank je bil preveden v več kot 70 jezikov. Ali si lahko predstavljate, kako neverjetno je rekla ena od udeleženk, da lahko deklica na Tajskem bere zgodbo Ane Frank. Jaz pa sem temu nasprotovala. In sem rekla: ampak zakaj? Zakaj bi morala ta oseba na Tajskem, zakaj bi morala biti njihova edina izkušnja z judovsko zgodbo, zgodba o Judini, ki umre? Mislim, to je v bistvu ideja Dare Horen, kaj ne? Ljudje imajo radi mrtve Jude, ja. Zakaj se ta oseba na Tajskem ne more učiti o Bar Kokhbi? Tudi to je nekako zanimivo. Nekako želim razmisliti o tej ideji, zakaj je to edini pogled, edina zgodba, ki jo ima nejud o Judu, kaj ne? No, seveda je pomembno, da v današnji kulturi biti žrtev prinaša določeno vrednost, ki je morda v preteklosti ni imelo. Vsakdo želi biti žrtev. Vsakdo si to želi. In mislim, da se Judje tega oklepajo. Tako kot obstajajo Judje, ki se odzovejo na diskriminacijo proti njim, ki izhaja iz tistih toksičnih levičarskih teorij, o katerih sva prej govorila, kot je DI, tako da rečejo, ali ne moremo biti vključeni v to. Ampak seveda, to ne deluje. Ne, absolutno ne. In vedno se temu upiram. Vedno rečem, če mislite, da je rešitev v tem, da moramo biti vključeni v DEI, se motite. In to je težava. Antisemitizem ali sovraštvo do Judov v resnici deluje kot alarm.
Dejstvo, da Judje niso vključeni v ideji, ni težava v tem, da bi morali biti Judje vključeni. Dejstvo je, da obstaja težava v samem okviru ideji in antisemitizem na to opozarja. To se dogaja znotraj civilizacij, to ni samo moja ideja. Antisemitizem je opozorilo, alarm, da je gostiteljsko telo, civilizacija, bolna. Res je, bolna je. Nisem proti izobraževanju o holokaustu, ampak vprašali ste, kako to narediti pravilno. In mislim, lahko povem, česa ne smemo početi. Ampak mislim, da tega, kar zagotovo ne smemo narediti, je, da ga obravnavamo kot enkraten dogodek, ki ima začetek in konec. Ne, to je del večje judovske zgodbe. Če so Judi opredeljeni izključno skozi holokaust, Naprimer, govorke jidiša. Govorke jidiša holokaust imenujejo hurban. Hurban pomeni uničenje. Zakaj so uporabili to besedo? Ker se pravzaprav sklicujejo na prvi hurban, ki je bil uničenje drugega templja. Za Jude spominjanje travme ni osredotočeno na holokaust. Oni gledajo na nekaj, čemur se je Salo baron upiral, torej na to solzavo pripoved judovske zgodovine. Ampak je na mnogo načinov solzava pripoved. Zdaj pa bi rada tudi malo nasprotovala temu, kar ste rekli, ampak morda sem vas narobe razumela. Da, imate prav, biti žrtev prinaša določene koristi. Ampak v resnici mislim, da je eden od razlogov, zakaj so Judje tako sovraženi, ta, da ne samo preživimo, mi uspevamo. seveda, Ne sedimo in se ne predajamo vlogi žrtve. In mislim, da je to grozna stvar. Mislim, da je to Izrael. Ne predaja se zgodbi o žrtvi, predaja se zgodbi o uspehu. In morda je težko, ker svet ni pripravljen. Imela sem študenta, ki je rekel, mislim, da svet ni pripravljen na Izrael. In sem vprašala, kaj misliš s tem, zakaj svet ni pripravljen na Izrael? In študent mi je rekel, ker svet resnično obožuje žrtve, Izrael pa to presega. Izrael noče biti žrtev. Zdelo se mi je, da je to zelo pronicljivo opažanje. In mislim, da je to delno eden od razlogov. Veste, moji študenti me vedno sprašujejo, zakaj obstaja antisemitizem, zakaj sovražijo Jude. Veste, tako preprosto je. Judovsko ljudstvo, mi smo ločeno ljudstvo. Kadoš se pogosto omenja kot sveto ljudstvo, vendar kadoš pomeni tudi ločen, kaj ne? Haudalat, ločiti. Mi smo ločeno ljudstvo. Nismo namenjeni temu, da bi ustrezali paradigmam, ki veljajo za druge manjšine. Izrael je, veste, želimo si, da bi nas obravnavali kot vse druge narode, kar tudi smo, vendar smo drugačno ljudstvo. In morda svet na to še ni pripravljen, morda si svet trenutno želi uživati v vlogi žrtve. Ja. Kako se lahko judovski starši in študenti najbolje uprejo splošno sprejetemu mnenju, da je cionizem rasističen in da je Izrael narod belih zatiralcev? Veste, v redu je, da na te težave gledamo iz ptičje perspektive. Toda za otroke v šolah in njihove starše je to vsakodnevno vprašanje preživetja. In kako se soočiti z učitelji ali drugimi učenci, ki normalizirajo te stereotipe? Veš, Jonatan, vsak teden dobivam klice staršev, ki me prosijo, naj govorim z njihovimi otroki, ki so jih izgubili zaradi anticionizma. Lahko, prosim, govorite z mojo hčerko. Lahko, prosim, govorite z mojim sinom. In seveda sem pripravljena. Ampak veš, moram ti povedati, da ko pogledam nazaj, se vprašam, zakaj sem takšna, kot sem. Kako sem prišla do svojih idej? In moram reči, da prepuščanje šolam in razmišljanje, da bodo šole poskrbele za izobraževanje, ni prav. Mislim, da imamo starši veliko moči. Ko pomislim nase, želim deliti eno zgodbo. Ko smo pravkar prišli iz Sovjetske zveze v Ameriko, smo se preselili v Los Angeles. In pogosto sem hodila z mamo v supermarket, ker sem mislila, da je supermarket kot Disneyland, toliko polic z različnimi blagovnimi znamkami stvari. In spomnim se tega enega dneva. Bili sva na blagajni in fant, ki je bil blagajnik, je rekel moji mami: "O, imate naglas, odkud ste?" In rekla je: "Ukrajina." In on je rekel: "O, ste Ukrajinka?" In rekla je: "Ne, sem Judinja." In spomnim se, da me je bilo tako sram moje mame. Bila sem kot: "Oh, mami, on ni mislil tega, to je tvoja vera. Veš, zakaj samo rečeš, da si Judinja?"
In samo, spomnim se, da sem se umaknila in na poti domov sem poskušala mami razložiti ne v Ameriki. In rekla je ne, najaleht, Judje smo narod, to je naša narodnost. To je bil moj prvi pogovor. Bila sem stara približno 8-9 let. To mi je res ostalo v spominu. In sem si rekla, v redu. Nato mi je začela pripovedovati zgodbo judovskega naroda. Sovjetski Judi so res radi brali nemškega judovskega pisatelja z imenom Furtwängler, Leon Furtwängler. Seveda, ja. In začela mi je na glas brati zgodbe, romane, ki jih je napisal on. In veliko njegovih romanov je zgodovinskih fikcij, postavljeni so v starodavno Judejo. Prav, njegova trilogija o Josefusu, ja. Pravilno. In takrat sem izvedela, da judovsko ljudstvo prihaja iz Judeje. To sem izvedela od svoje mame, tega se nisem naučila v šoli. Tega se nisem naučila v sinagogi, tega se nisem naučila na univerzi, to sem izvedela od svoje mame. In razlog, zakaj delim to zgodbo, je ta, da imajo starši res veliko moč, da govorijo s svojimi otroki. Resnično jo imajo. A to pomeni, da morajo tudi sami poznati svojo zgodbo. In povem ti eno stvar, Jonatan. Pri svojem delu z učenci naletim na enega največjih odporov, tako pri odraslih, ker poučujem tudi odrasle, kot pri mlajših srednješolcih, ko postavim to zelo preprosto vprašanje. Vprašam, od kod so Judi? In ameriški Judi večinoma odgovorijo, da so od vse povsod. In pravzaprav so ne Judi tisti, ki bodo rekli, kristjani bodo rekli Jeruzalem ali Sion v Izraelu. Oni vedo. Tudi ruski Judi vedo. Tudi Judi iz Bližnjega vzhoda vedo. Ampak ameriški Judi se temu nekako upirajo. Naša naloga je, da jih spomnimo, da nismo samo religija, smo etnoreligija. To je zelo pomembno, ker je anticionizem napad na naš narodni izvor. Zato to ostaja spregledano. Ameriški Judi so to spregledali iz več razlogov. Eden od teh je bil, da so se najprej in predvsem videli kot verska manjšina. Niso pa razmišljali o sebi kot o delu etnične skupnosti. Ampak kaj je, ponavljam se, kaj je anticionizem? To je napad na naš narodni izvor. Torej, na vaše vprašanje, kaj lahko starši storijo? Prva stvar, nikoli ne prepuščajte izobraževanja svojega dragocenega otroka drugim. Vi ste tisti, ki jih izobražujete, vi bi morali biti vir njihovega izobraževanja. Tako preprosto je to, res je tako preprosto, vendar pa to pomeni tudi, da se morate izobraževati tudi sami. Ja, no, problem je v tem, da so ameriški Judi zagotovo generacija, mnogi iz generacije, ki je odrasla po drugi svetovni vojni, in zagotovo sodobni Judi morda najbolj židovsko nepismena generacija v judovski zgodovini. Tako da veste, moramo izobraževati vse, ne samo otroke. Ker so starši pogosto nemočni, da bi popravili te napake, ali pa celo utrjujejo, veste, antisemitske in anticionistične predstave. Absolutno, ja. Pri svojem poučevanju odraslih srečujem tudi veliko odraslih, ki preprosto ne vedo, preprosto nimajo dovolj informacij. In tako nas to, veste, nekako pripelje na začetek pogovora. Ali se to lahko popravi z informacijami? Mislim, da seveda sovražno naravnani množici ne. Toda ljudem, ki jih to resnično zanima, se splača posredovati pravo zgodovino in znanje. Ja, no to me pripelje do naslednjega vprašanja, ko govoriš o sovražno naravnani množici. Vprašanje je, kako naj gledamo na te judovske antisioniste. Ali poskušajo demonizirati Izrael in neposredno pomagati njegovim sovražnikom, ali pa menijo, da je poveličevanje ali celo obujanje bundizma legitimna oblika judovske identitete ali celo izvedljiva pot do judovske varnosti. Veš, kako se spopadamo s tem posebnim izzivom, ki očitno narašča, še posebej zato, ker so prav ti Judi tisti, ki dobijo prostor v osrednjih medijih. Ja, mislim, da so popolnoma izkoriščeni s strani antisionistov, današnjih sovražnikov Judov. Pogosto razmišljam pri sebi, pogosto se sprašujem, ali je to taktika preživetja, ali si želijo imeti mesto pri mizi, ali pa v to resnično verjamejo. In pravzaprav mislim, da v to resnično verjamejo. Moja mama, veš, vedno jo omenjam, ampak res je tako pomembna oseba v mojem življenju.
Ona mi pravi, no, v Sovjetski zvezi so bili ti Judi karieristi, zato so morali prodati Izrael za svojo kariero. Niso zares verjeli v to, ampak so to naredili zaradi kariere. In rekla sem, mislim, mama, to ni tisto, kar se tukaj dogaja. Velika tragedija na Zahodu je v tem, da so tako nepismeni glede lastne zgodovine, da so vzeli za svojo anticionistično stvar in mislijo, da to počnejo kot Judi. Ja, ne bi smeli posploševati, ampak zagotovo mislim, da je Peter Beinart takšen, on je oportunist. Ampak vsi ti študenti na fakultetah, ki vzklikajo, in celo judovski otroci, ki vzklikajo Svobodna Palestina, ter njihovi judovski profesorji, oni so resnični verniki. Mislim, da so tudi oni resnični verniki. In to je prava tragedija tukaj, zaradi nepismenosti. Ali pa res, veste, pred kratkim me je poklicala mama in prosila, naj govorim z njeno hčerko v zvezi s tem vprašanjem. Obstaja tudi družbeni pritisk, saj so vse njene prijateljice del tega. Verjamejo, da je Izrael grešen, da je rojen v grehu, da je kolonialna naselbinska, kolonialna rasistična država. In veste, ko si mlad, si samo želiš pripadati. Ampak kar želim povedati vašim poslušalcem in gledalcem je, da to ne bi smelo odvrniti ali prestrašiti ljudi, da bi tako razmišljali. No, če Judje sodelujejo pri tem, to pomeni, da je v tem nekaj legitimnosti. Na primer, večina Judov v Ameriki ne spoštuje šabata. Večina judovskih moških v Ameriki ne nosi kipo, kaj ne? Vendar pa, veste, vsi vemo. In vedeli bi, da če napadete judovskega moškega, mu snamete kipo, pljunete nanjo, bi to razumeli. To je dejanje antisemitizma, kljub temu, da večina Judov v Ameriki, večina judovskih moških ne nosi kipe. Torej, samo zato, ker jih imate nekaj, v resnici jih je zelo malo, ampak so zelo glasni. Judi, ki so antisionisti, ne bi smeli biti obravnavani nič drugače kot Judi, ki pravijo, da jim Tora ne pomeni veliko, ampak če greš in oskruniš Toro, veš, to je dejanje antisemitizma. Prav, ampak to tudi odpira vprašanje, kako široka je judovska skupnost. Mislim, da smo na kratko omenili, kaj vodilne judovske organizacije, ki ne uspevajo pri boju proti antisemitizmu, počnejo. Mnogi izmed njih nagonsko nočejo izključiti anticionistov iz judovske skupnosti ali iz skupnostnih platform. Moj odgovor na to pa je, da če Judi ne zagovarjajo ničesar, potem ni ničesar. Potem ne zagovarjajo ničesar. Razumem. Ampak veste kaj? Moje izkušnje so tudi pokazale, da te velike judovske organizacije z dolgo tradicijo naredijo veliko prostora za judovske anticioniste, ne vključujejo pa močnih neomajnih cionistov. Res je, res je. Vsa njihova vključenost in strpnost. Naprimer, temu ozemlju osebno pravim Judeja in Samarija. To me že postavi v nasprotje z njihovim tonom. O, moj ton ni pravi. Ampak judovski antisionist, ki vzklika Svobodna Palestina ali končajte okupacijo, je nekako vključen v to široko skupnost. Ja, no, to je tudi moja izkušnja in seveda je to del našega slogovnega priročnika pri ANS, ampak to bomo pustili za drugo razpravo. Antisemitizem zdaj obstaja v hudih oblikah, tako na desnici kot na levici. Ali je mogoče ločiti boj od politike v času, ko toliko nosilcev funkcij spogleduje s tem? Ali pa preiti k anticionizmu, ko se zdi, da so bazo demokratske stranke prevzeli anticionisti? Ja, Ruth Weiss je pred leti napisala zelo pomemben članek, v katerem piše, da je antisemitizem vedno političen. In se z njo v tem smislu strinjam. Mislim, da narava antisemitizma je v tem, da ga politični akterji vedno izrabljajo kot orožje in postane način, kako narediti Juda grešnega kozla, izključiti Juda, očistiti Juda in seveda zadnji korak uničiti Juda. Kar se dogaja na levici in na desnici, veste, temu pravimo teorija podkve. Ampak pustimo to za trenutek ob strani. Kar se je zgodilo na levici je bilo, da je bilo sprva na čelu, na obrobju. Tega se spomnim. Bilo je okoli leta 2010 morda in nihče tega ni izpostavil, nihče v demokratski stranki. In kar se na koncu zgodi je, da obrobje postane jedro.
To je res tisto, kar se zdaj dogaja, žal, na desnici. Imamo te glasne, obrobne glasove in ti morajo biti disciplinirani. Obsoditi jih mora ne levica, ampak desnica. Obsoditi jih morajo politiki na desnici, ne samo mnenjski voditelji in novinarji, ampak tudi ljudje, kot je, veste, predsednik Trump včasih reče, da v njegovi stranki ni prostora za antisemitizem, vendar ne more biti samo on. Ne, Marco Rubio to odlično opravlja, ampak J.D. Vance pa ne. Jano, njegova javna nevtralnost, veste, v debati med Benom Shapirom in Tuckerjem Carlsonom na njuni prelomnici. ZDA decembra lani je bil, veste, nekakšen prelomen trenutek za to, kako tudi tisti med nami, ki smo mu bili naklonjeni in nam je bilo veliko pri njemu všeč, smo ga morali tako gledati. Prav. Dejstvo je, da me ne preseneča, da se je antisemitizem vrnil. Kar pa me preseneča, Jonathan, je, da se je anticionizem, ki je bil prej na levici, preselil tudi na desnico. Nikoli si ne bi mogla predstavljati, da bi desničar nenadoma govoril in uporabljal argumente o genocidu, o obtožbi genocida. To se mi zdi zelo zanimiv pojav za preučevanje in razumevanje. Mislim, da je na primer James Lindsay na tem področju opravil veliko res odličnega dela. Govori o pripovedih o zamerah in pravi, da pripovedi o zamerah z miselnostjo žrtve res niso zdrave. In mislim, da se je žal velik del desnice nekoliko prepustil tej pripovedi o miselnosti žrtve in zamerah. Ko začneš sebe videti kot žrtev, začneš iskati, kdo te zatira. Prav, in Judi so vedno priročen, grešni kozel. Nažalost. Kako lahko torej vzgojimo novo generacijo judovske mladine, ki je v tej državi večinoma asimilirana in, kot sem že rekel, judovsko nepismena, tako kot njihovi starši, v prepričanju, da je cionizem bistveni del njihove judovske identitete, ko pa je toliko njihovega življenja namenjenega prepričevanju, da so vse sektarske identitete, razen morda tistih, ki so povezane z barvnimi ljudmi, po svoji naravi rasistične. Kako to premagamo? Zdi se, da obstaja na politični levici, zdaj pa ga vidimo tudi na desnici, ta alergija na razumevanje, da je Izrael, dežela Izrael, neločljivo povezana z judovsko identiteto. Odlično vprašanje. Pravzaprav sem prav o tem pisala za Jewish Journal. Pisala sem o tem za JNS pred nekaj leti. Poučujem o tem. Ena največjih težav v judovskem izobraževanju je, da sionizem obravnavamo kot politično gibanje in pravkar ste rekli, da je sestavni del judovske identitete. Svoje študente pogosto vprašam, ali lahko definirate sionizem, in večinoma je to njihov odgovor. Odgovor je, da je sionizem prepričanje, da ima judovsko ljudstvo pravico do dežele Izrael, in verjetno mislite, da to ni tako slabo. Ampak moj izziv študentom je, zakaj? Izrael obstaja, zakaj potem moramo ves čas poudarjati prepričanje v to idejo? Ne boste ves čas govorili, verjamem v idejo, da Naja obstaja. Ona obstaja, kaj ne? Izrael že obstaja. Naša naloga v judovskem izobraževanju, tako kot starši, kot tudi v šolah, je, da se oddaljimo od obravnavanja cionizma zgolj kot političnega gibanja in ga vidimo kot izraz judovske identitete. Tako sem jaz razumela cionizem od svojih staršev. Tako veliko rusko govorečih judov razume cionizem kot izraz identitete judovskega naroda. Kako to? To je od Rava Selevejčika. Njegovo razumevanje judovske identitete je trikotnik. 3 točke. Am Izrael, dežela Izrael, Tora Izrael. In cionizem v resnici zajema vse 3 v enem. Torej, naša naloga je v resnici, da se oddaljimo od obravnavanja cionizma kot političnega gibanja in da učimo svoje otroke, da so narod, da prihajajo iz dežele Izrael. To je preprosta stvar. Si misliš, kaj pri tem tako težkega? Ampak je, ker si veliko Judov res želi pripadati. To je nekako tako, da se želimo asimilirati in nočemo izstopati kot drugačni. Želimo biti Američani. In moji študenti me vedno vprašajo, če smo Judje, ali to pomeni, da ne moremo biti Američani?
Seveda ste lahko Američani, ampak poznajte svojo zgodbo. Vedite, da ste narod, niste zgolj verska skupnost. Prihajate iz starodavnega naroda, civilizacije iz dežele Izrael. Naša etnogeneza je povezana z deželo Izrael. Sionizem je izraz naše judovske identitete. To je treba poučevati v naših šolah. To je odličen argument in dobro izhodišče za zaključek. Naja, hvala, da ste se nam danes pridružili. Kako lahko naše občinstvo spremlja vaše delo? Hvala. Ja, lahko me spremljate na X ali Twitterju pod Lehtnaja ali na Instagramu. In vodim tudi svojo oddajo z imenom Don't Know Much About. Pravkar sem gostila doktorja Judejo Perla in ta oddaja bo kmalu na voljo. In moja naslednja oddaja bo z Benom Cohenom iz FDD. Pogovarjala se bova o protisionističnem prevzemu Združenih narodov. Odlično, hvala Ben, kolumnist JNS. Vsem svetujem, da preizkusite najin podcast. Zahvaljujemo se tudi naši publiki. Prosimo, ne pozabite vsak dan poslušati Jonathan Taubin Daily Edition, ki ga lahko slišite povsod, kjer poslušate podcaste. In ne glede na to, ali nas poslušate na eni od teh platform, ali nas gledate v živo na Facebooku, X-u ali na JNS YouTube kanalu, prosim, všečkajte in ali se naročite na JNS. Kliknite na zvonček za obvestila in nam dajte dobre ocene. Pišite nam na thinktwice@jns.org in nam sporočite, kje poslušate ali gledate oddajo in kaj si o njej mislite. In ne pozabite, berite in razmišljajte s svojo glavo. In se vidimo spet naslednji teden.